V današnjem svetu znanost in umetnost pogosto ostro ločujemo. V mnogih drugih kulturnih okoljih pa sta bili ti dve področji človekovega ustvarjanja od nekdaj tesno povezani. Preko znanstvenih odkritij in izumov so se rodile nove tehnike, ki so neposredno vplivale na umetniško ustvarjanje, a tudi umetnost sama je z inspiracijo in širjenjem obzori vplivala na razvoj znanosti. Arhitekt, fotograf in oblikovalec, zadnji dve leti pa tudi predavatelj na Fakulteti za arhitekturo Univerze v Ljubljani, je svoje znanje začel predajati naprej preko raznih delavnic na osnovnih in srednjih šolah. Marjan Krebel, čeprav je danes vaša publika precej pisana, ste prostorsko gledano ponovno na srednji šoli. Nas pa zanima, kako je razvoj znanosti vplival na razvoj umetnosti. Ena, dva, ja, smo. Ok, torej, lep pozdrav iz moje strani. Kot rečeno, sem Marjan Krebel, sem predavatelj na Fakulteti za arhitekturo, zaenkrat še. Upam, da tudi ostanem. Mogoče samo za začetek, da vam malenkost predstavim, s čim se ukvarjam. Torej, del svojega časa namenjam predavanju na arhitekturi, kjer prve letnike bruce učimo digitalnih orodij, načinov ustvarjanja z nekimi novimi tehnologijami. Drugač pa bolj ali manj profesionalno pot namenjam grafičnemu dizajnu, oblikujem posterje, zgibanke, razglednice, celostne podobe. Včasih sem delal tudi spletne strani za različne projekte, logotipe, vse tovrstne zadeve. Lansko leto sem delal tudi za eno harmonikašico, takle ovitek za CD, fotografijo pa tudi notranje ovitke sem jaz nekako oblikoval. Pa želja tukaj je bila, da naredimo nekaj novega, nekaj, kar ni stereotipno, narodno zabavno, ker je hkrati dekliško, pa hkrati ni preveč banalno, ker je punca drugač odvetnica, tako da ne more biti spet kar neki. S Siddharto sem dosti delal za tale DVD, ki je bil takrat za maraton izdan, sem takrat prispeval kar precej fotografskega materiala, predtem sem jih spremljal na eni turneji. Oblikoval žal nisem jaz tega ovitka, sem pa dal fotke. Kasneje sem imel Siddharto tudi eno razstavo, kjer sem pač nekako slutil, da je tu nek projekt, ki je prišel k zaključku in da bi ga bilo dobro na tak način obeležiti. Drugač pa za preživeti, pa sej ne, da je kaj slabega v tem, pa v bistvu se imam kar fajn, fotografiram poroke, pa na vsake toliko, če ostane kaj denarja, naredim tudi kak svoj umetniški projekt za dušo, pa za portfolio, pa v bistvu zato, da res daš iz sebe tisto, kar čutiš, da bi lahko dal. En takih projektov je ta Sanje Metuljev, taka pravlična fotografija, kjer sem šel, pač če rečeš, ne, če pisatelji pa pesniki lahko pišejo pravljice, zakaj jih ne bi tudi fotografi inscenirali na nek način in so takile unikatni okviri s temi pravmi, ne živmi, ampak pravmi prepariranimi metulji. Drugi tak projekt, ki ga pa še vedno delam in nadaljujem, je pa Dear Japan, to gre pa za serijo slik, ki so inspirirane po tradicionalnih japonskih grafikah. Namreč japonska umetnost je bistveno, bistveno drugačna od naše. Japonska umetnost temelji na nekih vzdušjih, klimah, atmosferah. Nima akcije, tako kot ima naša umetnost. Ne skuša ničesar dopovedati, samo je. Taka zelo atmosferska zadeva in to mi je zelo, zelo všeč delati. Tu je pa eden zadnjih izdelkov, nekako se podajam tudi v industrijski dizajn, z lesom dosti delam, takole prestižno embalažo oblikujemo. Eden od načinov uporabe je tudi recimo kot nadomestek poročnega albuma. Je pa to zelo, zelo zahtevna zadeva za jo narediti. Treba res ogromno vedeti o lesu, da lahko prideš do takega izdelka. Tako da sem neke vrste dvoživka, sem človek, ki dela dosti v umetnosti, celo srednjo šolo sem pa mislil študirati znanost. Odločil sem se med biologijo in fiziko, nisem vedel, kaj bi, pisal sem raziskovalne naloge v hodu po teh različnih znanstvenih tekmovanjih, tudi nekaj nagrad dobil takrat na tem srednješolskem nivoju in me še zdaj zelo zanima, še zdaj sem naročen na določene revije iz teh področij in prebiram in sledim in
me zanimajo vse te stvari. In mi je čudno, zakaj več ljudi ni takih, zakaj se ljudje tako hitro specializirajo. Namreč, ko razmišljamo o povezavi med znanostjo in umetnostjo, prej vsi razmišljamo o renesansi, razmišljamo o Da Vinciju in podobnih ljudeh. Namreč, to je tisto obdobje ali pa to je tisti človek, ki je nekako povezati znal oboje. Po eni strani je seciral trupla, raziskoval neke mehanizme fizikalne, delal je patente, po drugi strani so ga zanimale tudi druge stvari. Namreč, če boste brali njegovo knjigo, Traktato umetnosti, Traktato della pittura, to v bistvu niti ni bila knjiga, ni bila kot knjiga izdana, bila je izdana v bistvu kot serija nekih njegovih zapiskov, v katerih je dokumentiral obnašanje narave. Ampak obnašanje narave, svetlobe, in to zelo znanstveno, zelo natančno, je dokumentiral zato, da bi znal narediti, da bi to naravo znal bolje poustvariti takrat, ko riše. Ko riše fresko, portret, krajino, karkoli od tega. Pri njemu so bile te stvari neverjetno povezane, eno brez drugega ne more. Zdaj, kdo je pa tisti, ki je tu plačal? Ne, so pa Medičejci. In Medičejci so v resnici tisti frajeri, ki so v ozadju te celotne firenške renesanse. Začelo se je s tem Giovanni di Bicci, ta je bil ta prvi oče in prvi, ki je zares uspel v medičejski družini, je bil pa Cosimo, ne, Cosimo di Medici. In Cosimo je v bistvu prvi začel investirati v umetnost, podprl je Brunelleschija, s tisto kupolo se je prekrila firenška Santa Maria del Fiore. In s tem je medičejska družina dejansko dobila izjemno močno propagandno orodje za razkazovanje svoje moči. Kakorkoli se to sliši perverzno za današnji čas ali pa za katerikoli drugi čas, pa moramo vedeti, da je to preživljalo na kupe in kupe umetniških, obrtniških in vseh ostalih delavnic. Tisti, ki pa je resnično največ naredil, je pa tate zadnji, Lorenzo di Medici. Lorenzo di Medici je imel enega sina pa enega nečaka, ki sta bila oba prestolonaslednika, pol pa je enkrat po naključju na ulici odkril 10-letnega dečka z dletom. In ta deček je bil neverjetno talentiran. In ga je vzel k sebi na dvor in ga vzgajal usporedno, enakovredno z vsemi, z svojimi prestolonasledniki. In temu dečku je bil Michelangelo. In Michelangelo se je oddolžil big time, bi rekli. No, ta dva njegova prestolonaslednika pa sta oba končala v cerkvi. In nista nekako imela iste modrosti, kot jo imel njun oče. Tate prvi, njegov sin, Giovanni di Medici, lahko mirno rečemo, da je bil eno navadno Teslo. On je bil žurer. Ne? In že ko je bil izvoljen za papeža, so v Firencah naredili eno ogromno žurko, ne vem koliko vina se je stočilo, zlata, vsega živga, in tudi potem, ko je bil v Vatikanu, so žurali vsak večer. Kralji, ki so bili vajeni dobro jesti in dobro piti, ko so prišli v Vatikan na požrtijo, so pisali domov, da kaj tanga pa še ne. No in seveda, ni trajalo dolgo, približno v 3 letih je zagonil vse vatikansko bogatstvo, a veste, da spraviš vatikansko banko Cugrund, moraš tudi biti talentiran na svoj način. No in tu je sprožilo pa seveda revolt, ne? Ker da bi nazaj dobil ves ta denar, se je spomnil ene druge iznajdbe, to je bil pa Gutenbergov tisk. In z Gutenbergovim tiskom je bilo zdaj možno tiskati odpustke enega na enega, a ne, ker jih ni bilo treba več na roko pisati. In zdaj si kar na lepem lahko kupil odpustke, ne sam zase, lahko si kupil odpustke za one, ki so že umrli, za mamo, teto, babico, za strica, ki se je nekam odselil, lahko si mogoče celo kupil odpustke vnaprej. V glavnem odpustku je bilo vrh glave, ni da ni, in tisti, ki se je proti temu uprl, je bil pa Martin Luther. In Martin Luther je zagnal vikingkrike, rekel, tako se pa zdaj ne gremo, to je pa malo too much. In začela se je reformacija. Celo tako daleč je šlo, da so leta 1527 luteranci, se pravi, ko bi rekli temu, reformatori, udrli v Rim in ga požgali. Posiljevali ženske, klanje je bilo glava na glavo.
kar je v bistvu, če tako pogledate, ne, to je 16. stoletje. V 16. stoletju to je bil katoliški svet. Rim je bil la città sacra, sveto mesto. Ne moreš ti kar v Rim jeti pa klet enega, pa vse požgot. Ne. Pomislite, koliko so morali imeti poln kufer vsega takrat. No, in ta razkol med papežem Leonom X, ki je bil pač ta Giovanni de Medici, in Lutrom je zdefiniral Evropo, jaz mislim, do današnjega časa. V Italiji je cerkev ohranila močno, ko bi rekli, moč, nadzor nad vsem, in tam se je kasneje denar začel vlagati v umetnost nazaj, tako kot v renesansi, in to je rodilo tisti klasični italijanski barok. Dočim severna Evropa je bila pa, tudi če je ostala katoliška, se pravi, ne nujno sam reformatorske države, ampak tudi katoliški del Evrope se je kljub vsemu od cerkve osamosvojil. Osamosvojil do te mere, da je bil možen razvoj znanosti. In tu sta gospod in gospa Lavoisier. V tistem času, to je tam nekje 1600 proti koncu, 1700 pa neki, v teh časih je znanost začela dobivati svojo današnjo obliko. In jaz mislim, da je to ravno zaradi tega, ker so reformatori nekoliko zrahljali primež cerkve, ki jo je takrat imela. Mi pa tu edini razlog. Drugi razlog je ta, da so takrat, seveda z razvojem znanosti, je tudi navigacija bila boljša, imeli so boljše barke, če so imeli boljše barke in boljšo navigacijo, so lahko si podjarmili še več držav, imeli še več sužnjev. Tako da vse te krasne poti od Magellana do Krištofa Kolumba v končni fazi so bile samo zato, da se še več sužnjev dobi, pa da se čim več resursov pobere iz teh koloniziranih držav. In seveda, če imaš ti ogromno koloniziranih držav, če imaš ti ogromno sužnjev, ki zate delajo, ki ti kuhajo, ti perejo, imaš cel dan na voljo, da se greš lahko znanost. Znanost v Evropi ne bi bila možna brez suženstva in kolonizacije. Zato v Sloveniji nismo nikoli imeli nekih grozno velikih znanstvenikov, ker pač, če si ti bil cel dan na njivi, pa si skrbil za krave, pa si zvečer moral še vse skuhati, poprati, pa mulci so zjali, ti nimaš cajta za diferencialne enačbe. Ne gre tako, ne. Znanost se milo gremo v družbi, ki je super bogata. Nič drugače. Tako da ni pa vse slabo, ne. Ne smemo vse v gnoj metati, kljub samo razvija se farmacija, medicina, razvija se en kup stvari, ki so temelj današnjega sodobnega, rečemo, zdravega življenja. In razvija se tudi industrija. S tem, ko se razvija industrija, pa se pojavi ena zelo taka, bomo rekli, specifična potreba, namreč z industrijo se pojavi specializacija. Imaš firmo, ki dela en šrauf, imaš firmo, ki dela kolo, imaš firmo, ki dela gumo in če imaš zadeve specializirane, rabeš nek sistem, ki poenoti to. Se pravi, da če jaz naredim feltno, pa nekdo drugi naredi gumo, to mora pasti skupaj. Rabimo metrični sistem, rabimo en kup standardnih sistemov, da bodo zadeve, bi rekli, ki so samostojno razvite, padle skupaj. In pride do te ideje standardizacije. In ta ideja bo za nas zelo pomembna. Vsta svet, ki se je na ta način razvijal, je v bistvu bil na ideološki ravni odpor proti tudi cerkvi, lahko rečemo, ne? Namreč ta spiritualni, cerkveni, kakorkoli religijski svet poudarja neke drugačne vrednote. Tukaj so pa rekli, tako je, ne? Če pravi, razsvetljenska vrednota je ta, da če jaz ne morem dokazati tlele, da vsi vidite, pa da opišem eksperiment, pa da ga nekdo doma ponovi, ne velja nič. Pojavi se ta, ne, preverljivost, vse te stvari, na katerih znanost če zmeri temelji, se pojavijo tukaj. In so na ideološki bazi tudi revolt proti cerkvenim metodam, ker cerkveni, ono, ne, verjami, ne, ni važno, če ne vidiš, ni važno, če noben ne zna dokazati, ti moraš tu verjeti. Ti so šli pa kontra. In tudi ta kontra je rodil svoj nov kontra. In pojavili so se slikari, pesniki, umetniki, ki so rekli, lejte, sej vse pa tudi ni matematika, ne, obstajajo pa tudi druge take zadeve, ki vendarle so čustvene narave, tudi to je del življenja. In umetniki so se takrat obrnili na dve glavni tematiki. Prva je preprosto kmečko življenje.
To se prvič pojavi. Namreč predtem so več ali manj umetniki živeli od cerkve. Slikali se Kristuse, oltarje, Marije, Madone, vse tiste epske scene iz Biblije in tako naprej. Zdaj se umetniki prvič obrnejo tudi na vsakdanje življenje. In pa, kar je bilo že prej, poganske mite. Grki, kar na lepem postanejo spet blazno popularni, Venere, Jupitri, Saturni, vse to. Tako da tukaj pridemo do ene take dosti unikatne, ampak vse bolj ali manj temelji na čustvih. Ne? Ponovno druga skrajnost. Tudi Prešeren, vsa ta romantika, Wagner, čustva. Kot reakcija na tisto standardizacijo, tisto strogo znanost, ki se je takrat razvila. In izhod v naravo. Ne, izhod, to je Kaspar David Friedrich, nemški slikar, romantični slikar, narava je tista, ki nas zdaj napolni. Ne? Tako da, če zdaj pogledamo, kar na lepem, tam konc 19. stoletja imamo dve skrajnosti. Ena skrajnost, ne, ta stroga znanost, resnost, preverljivost, neka eksaktnost, na drugi strani čustva, doživetje narave, nekaj, kar je zelo težko opisljivo, umetnost. In ta razkol razdvoji svet, razdvoji ljudi. Zdaj ti si lahko eno, lahko si drugo, ne moreš biti več oboje. In nekaj je šlo hudo narobe. Namreč, če pogledamo otroke, kako se igrajo, ne? Zdaj, otroci, verjetno ste jih videli, majhen folk, ne? V bistvu so že taki, kot odrasli sem, so majhni. Karkoli imajo, lahko sklepamo, to bo malo naivno, ampak lahko sklepamo, da karkoli je na odraslem, je že tudi na otroku. Ne? Se pravi, odrasli imamo velik nos, pa velike roke, otroci imajo majhen nos, pa majhne rokce. In verjetno tudi v psihi neke vedenja, ki se na odraslih pojavljajo, se v proto obliki, v nekim zmanjšani infantilni obliki pojavljajo tudi na otrocih. In če gledamo, kako otroci raziskujejo svoj svet. Na kak način oni iščejo svojo igro, a je zdaj tu zametek znanosti, a je tu zametek umetnosti, zametek česa je to? Na kak način ustvarjajo? Je tu zametek česa? A ne? Na kak način, recimo, če ste kdaj z otroki na kakšni plaži zbirali školjkice, pa opazovali, na kak način se vse skup to odvija. Kakšna vprašanja otrok zastavlja? So to znanstvena vprašanja? So to likovna? Recimo, zakaj ima polžek, ne vem, 7-krat okoli spiralo ali pa 5-krat, ne vem, kolikrat ima, ne? Je to likovno vprašanje? Je to biološko vprašanje? Kakšne sorte vprašanja je to? Ne? Tako da, jaz mislim, da otroci v tisti nedolžni, infantilni fazi se ne sprašujejo dosti o tej delitvi. Dokler se jim ne zgodi tudi njim industrijska revolucija in razsvetljenstvo, dokler jih ne pošljemo skozi ta sistem šolanja, kjer je vse skupaj spet standardizirano, uniformirano, šifrirano, kjer imajo otroci svojo letnico produkcije, po kateri so razporejeni, kjer imajo svojo šifro, svoj točno določen predalček, ki jih čaka in če karkoli od tukaj ne gre prav, imamo tablete, psihologe, ukore, razrednike, ravnatelje, pisma staršem, vse te stvari. Zato, ker po tej logiki je otrok še zmeraj samo nekdo, ki ga čaka služba. Nekdo, ki ga čaka neka uniformirana, vsakodnevna, rutinska dejavnost, za katero ga mi ta trenutek pripravljamo. Nekdo, ki bo nekega dne kolo v tem velikem sistemu. Še zmeraj razmišljamo v teh istih metaforah, kot je recimo parni stroj, ki ima zobata kolesa. To je naša prispodoba delovanja družbe in mi delamo, otrok je nekdo, ki bo zobato kolo za družbo, ki jo pripravljamo. In vse temelji zgolj na tem, da ga pripravimo na tisti uniformiran sistem, mora iti skozi uniformiran sistem, že zdaj. In logično je, da v tem svetu ni prostora za povezavo med znanostjo in umetnostjo, ki v bistvu sta že kot pojma, ne vem, če bi Da Vinci kdo rekel znanost, umetnost, on bi rekel, o čem mi govoriš. In to sta pač, to je toliko povezano med sabo, da verjetno sploh ne bi dojel tega prepada, o katerem mi danes govorimo.
vprašanje, ne? Zdaj pa, če pogledamo na naša tla, ne? Skozi renesansa, barok, kaj pa, razsvetljenstvo, ta obdobja, kaj, mi smo imeli srečo. Pri nas, srečo ali pa nesrečo, kakor vzameš, ne? Pri nas so nas te stvari zaobšle. Slovenci, vsaj po večini, smo bili bolj ali manj večinsko gledano narod nekih dost samozadostnih kmetov, obrtnikov, delavničarjev. In pri nas, recimo, če pogledaš enega takega kovača, se je akumuliralo kar dosti znanja. Pa so tukaj bolj še oni krovci, ki so slamnate strehe imeli, pa so mizarji, en kup enega znanja. In zdaj, en tak kovaški izdelek. A je to umetniški izdelek? A je to znanstveni izdelek? V končni fazi treba nekaj vedeti tudi o jeklu, pa o rudninah, pa o kristalih, ki se na to tvorijo, pa o temperaturah v plavžu. Vse te stvari treba znati. Ker med zmerjanje v končni fazi, zelo znanstveno razmišljanje. V drugi strani pa rečeš, mater je lep, ne? A je zdaj to znanost? A je umetnost? In jaz mislim, da smo Slovenci premalo ponosni na te stvari. To je naša renesansa. Ne? Zdaj, če ni imela nekih velikih sponzorjev, tako kot so bili Medičejci, če ni imela medijske pozornosti, kakršno imajo Firence, še ne pomeni, da je slabša. In pri nas tega razkola, hvala Bogu, ni bilo toliko čutiti. Ampak če zdaj pogledamo eno plast nižje, pod kožo enega in drugega, ne? Če se ti loteš narisati neko risbo, ali pa če se ti loteš pogruntati nekaj v genetiki, prva stvar, ki jo rabiš, je neko osnovno predznanje. V vsakem primeru moraš ti preštudirati, kaj je bilo prej. Newton je rekel, ne, stojim na ramenih predhodnikov. Logično, moraš preštudirati, kaj je bilo prej. Potem moraš narediti neko raziskavo. Ne, kaj pa zdaj naprej? Od kje naprej lahko jaz štartam? Kje so tista področja, ki so še neizkoriščena zame? Kaj lahko jaz še tukaj dodam v to sliko? Ne? In potem se začne delo in eksperimentiranje. Poskušaš tako, gre, ne gre. Poslušaš drugače, gre, ne gre. Testiraš, ali se je tvoja predvidevanje uresničilo, ali si naredil kaj narobe. In seveda testiraš svoje ugotovitve. Pokažeš enemu, pokažeš drugemu, kako si pa ti naredil, testiraš, poskušaš in če ni v redu, začneš ta ciklus znova. In ko recimo nekega dne uspe, te rezultate objaviš. Zdaj, če si slikar, boš objavil v galeriji in boš dal tem vsem na ogled. Če si znanstvenik, boš napisal znanstveni članek. Ne? Ampak v končni fazi, proces, kako si ti prišel do enega ali pa do drugega, je popolnoma enak. Sramota, ki jo ti lahko doživiš, če si ga brcnul v temo, je popolnoma enaka. Slava, ki jo ti lahko dobiš, denar, ki ga ti lahko dobiš za eno ali drugo, denar, ki ga porabiš za eno ali drugo, da se dokoplješ do teh rezultatov, je popolnoma enak. Tako da neka bazična, kot bi rekel, nek proces razmišljanja, ki te pripelje do enega ali do drugega, jaz tukaj ne vidim razlike. Tako da mislim, da živimo v nekem svetu, ker če ga pogledaš, jaz nekih zobatih koles na njem ne vidim. Živimo v svetu, ki je neskončno kompleksen, organski sistem, kot se ga šele zdaj naučimo spoznavati. Dejansko niti v našem jeziku nimamo metafor, s katerim bi lahko opisali to, kar se v resnici dogaja. Niso niti zobata kolesa, niti čipi, niti organski sistem, kompleksni sistem, ta teorija kaosa, ki se šele zdaj v bistvu jih počasi začenjamo razumevati, so mogoče bližje tistemu, kar se v resnici dogaja. In ni možno zadev enostavno skategorizirati na kakršnekoli predalčke. Niti sveta kot celote ni možno doživeti, niti skozi znanost, niti skozi umetnost. Mogoče že te dve panoge nista dovolj, treba še kaj tretjega. Zadeva je kompleksna, je enormna. In samo kot tako jo lahko spoštujemo, samo kot tako jo lahko doživimo. Zdaj, marsikdo ima še zmeri te naivne interpretacije in ogromno predsodku na ta račun, češ, morje bo manj lepo, če ga mi razumemo iz fizikalnega ali pa recimo biološkega vidika. Nekaj začudenja, nekaj te mistike se bo izgubilo, če ga razumem, tako nekateri mislijo. Drugi mislijo, češ, morje bo manj razumljivo, če jaz to lepoto
ne dojamem, tako kot jo dojamejo recimo neki pesniki ali pa umetniki. Oboje je na nek način zmotno. Oboje je v bistvu zabloda, ki se vleče od razsvetljenstva ali pa še prej naprej. In to moramo preseči, če hočemo živeti v tem svetu, če hočemo resnično dojeti in spoštovati, kot si ta svet zasluži. Naš cilj, naš izziv pa je, da iz otrok ne delamo teh serijskih zobatih koles, teh zaposljivih, marljivih delavcev, ampak da vsakem otroku vidimo to, kar je bil Da Vinci. Ne nek nadčloveški genij, nekaj, kar je neponovljivo, nek fenomen biologije in antropologije. Ne. Navaden otrok, ki mu je uspelo preživeti v odraslost. Hvala lepa.